za življenje. Za življenje. Psihologinja Alenka Rebula Tuta. Prijazen pozdrav, dobr dan. Znova tokrat pa z našo sogovornico, gostjo, gospo Alenko Rebula. Dobr dan želimo tudi vam. Ja, dobr dan vsem. Sem kar nekoliko razvajena, ko pridem v vaše prelepe kraje, skoraj da tik ob morju. Vedno čakam na neko prijetnejšo klimo, na sonce, ampak vidim, da tudi ta del zna objeti zima in hlad. Ja, zame sicer ima dež poseben čar, moram reči. Se mi zdi, da umirja, da zastre in tako prikliče kaj globljega, kar tudi koristi. Išla je, verjetno je tudi vam eno lepo darilo ob sklepu leta, nova knjiga, ki sta jo ustvarili skupaj z Josipo Prebek in tudi to bo tokrat za izhodišče najinih razmišljanj o družini. Konkretno je naslov Otroci ljubezni, družina kot gnezdo. Kako se je ta knjiga pisala? Ja, ta knjiga je v bistvu nastala na osnovi dela, ki ga je opravljala Josipa veliko let, desetletji pravzaprav, ne? Delo z družinami in otroki. In takrat so se v njej nekatera spoznanja zelo močno zakoreninila, ki so, bi lahko rekli, zamajala vsa tista prepričanja, s katerimi je tudi ona v bistvu ne bila prepojena, ko je rasla in ta prepričanja o družini, o tem, kako je treba delati z otrokom, ne, in da otrok je nekaj drugega kot odrasli, da odrasli je pač odrasel, otrok je otrok, otroka vzgajam, odrasel je razumel, kako je treba. Ne. In na tej osnovi potem je zasejano eno globlje nerazumevanje otroka in tega, kako je potreben spoštovanja in kaj ljubezen je. In tudi je v tem nerazumevanje staršev, ker starši absolutno niso vsem odrasli in zato niso vsem okos. In v njih dosti krat se oglaša tisti otrok, ki nikoli ni odrasel in ki ga oni tudi ne poslušajo in se poveže s tem otrokom, ki ga imajo oni v družini. Ne. To so zelo take zahtevne zadeve, ampak obenem, potem ko nam je jasno, zakaj gre, imamo tudi možnost, da pridemo iz teh zapletov, v katerih ugašamo in se mučimo in drugega gnjavimo, v neko sožitje, kjer prevladuje toplina, razumevanje, bližina in kjer prerasemo, ne, to, kar nas je ločilo. Mislim, je veliko trpljenja v družinah, veliko ločenosti in to ni sploh nujno, ne, to sploh ni neka stvar, za katero ni mogoče nič narediti. Bova podrobneje tudi o vsebinah iz te knjige govorili, spregovorili naslednje leto. Bi pa rada še nasplošno vprašala, ali lahko prepoznam, če sem prerasel že te neke svoje otroške, največje bolečine ali praznine. Kdaj lahko začutim v sebi, da mogoče sem pa že ujel neko odraslost ali pa, da morda prav gledam na svet, da ne vzgajam otrok otroka? To, da smo še otroci, prepoznamo potem, da čutimo, da v neki situaciji sploh ne obvladamo zadeve in ne razumemo. Ne? Recimo, ko me nekaj vrže stira in začnem reagirati otroško, tam nisem odrasla. Ko sem v neki stvari in me prime panika in iščem, grabim, ne vem kako bi, tam sem še vedno otrok. Ko se gnjavim in se čutim kriva in ne vem kako bi poravnala in skrivam in si lažem in se sprenevedam, tudi tam sem še otrok. Kar pomeni, da v nekaterih stvareh gotovo smo že odrasli, bi bilo dobro, da vemo v katerih, to so tiste, kjer smo mirni, kjer navadno dosežemo stvari na lep in miren način. To pomeni, da res obvladamo pot od želje do cilja. Smo jo izhodili, tam smo odrasli, ko nam uspejo stvari. Na en miren način, ki nikogar ne rani, ne? In ki daje netrajnostne sadove. Tam smo odrasli. In torej v nekaterih stvarih smo, v mnogih ne in verjetno v nekaterih do konca življenja ostajamo nedorasli. Nič hudega, glavno da vemo in da se ne pretvarjamo, da smo. Alenka, se to pogosto naredi in zakaj, da otroci prepoznajo dokaj hitro, kje njihovi starši še niso dozoreli. Sporne točke zelo hitro otroci zaznajo in se včasih zdi, da so otroci potem polni nekih nasvetov, da rešujejo te starše in pa to njihovo neko otroško plat. A to drži? Ja, zato, ker otroci ne gledajo na realnost z umom in s tem, da presojajo na podlagi nekih svojih predstav o tem, kaj bi moralo, zato ker enostavno sveta še ne poznajo, ne, gredo po občutku
In ko je nekdo žalosten, jim je popolnoma jasno, da je žalosten, ko je jezen tudi. In to je v njih ne taka kristalna prosojnost za to, kar se dogaja v odraslih. Samo da pogosto vidijo, da se odrasli ne obnaša v skladu s tem, kar oni čutijo, da je. Ne? Simo, odrasli je tako globoko žalosten in jezen in reče, da ni nič. Ne, ali pa mama in oče sta v hudem konfliktu, mogoče že leta, glede določenih stvari in zagotavljata otroku, da je družini vse v redu in da zdaj se nasmehnemo in gremo naprej. Ne? In on ne sme nič o tem vedeti. In otrok čuti, da je družina pod vprašajem. Se lahko bo šlo leta, leta naprej in res ne bo prišlo do razhoda, ampak on čuti to nalomljenost teh vezine in obenemu ne pustimo, da bi to izrazil. To so za otroke zelo težke stvari, ne? Da jim ne uspe odraslim povedati vse, kar on vidi, čuti in da ni upoštevano, ker otrokova težava je v tem, da nima našega jezika, ne? Včasih otrok, ne vem, enostavno ne spi, ne je, ali pa, ne vem, noče v šolo, ali joka kar tako, ki ne veš zakaj, ne. In to, da bi to razumeli, bi morali poznati njegov svet občutkov, ne, in stopati v stik na tisti način. Potem bi se razumeli. Mi navadno hočemo odraslo govorico, ne, in govorimo otroku z odraslim jezikom. Recimo, s pridigo ali pa z vprašanji, ki mu ne pridejo blizu. Velikokrat otroci posežejo potem v ta svet odraslih, skušajo reševati stvari, so kot mediatorji in nekateri se temu res predajo, zapravijo v navednicah celo del svojega življenja. Ja, tukaj se izraža ravno tisto, kar sva tudi v knjigi močno poudarili, ne? Da otrok hrepeni potem, da bi družina bila gnezdo. To pomeni prostor, kjer je mehko, toplo in varno. In ko vidi, da nekomu ni tako, po svojih sposobnostih in razumevanju skuša ustvarjati pogoje, da bi to steklo. In to včasih dela na tak čuden način, ne, ki včasih ravno nasprotno potem deluje, ne, rušilno in zelo moteče. Ampak cilj otroka je vedno ta, da bi ljubezen bila. Karkoli dela, dela vedno s tem namenom. Ne. S tem je povezano tudi, da seveda pri otroku deluje še nekaj drugega zelo močno. In to je, da otrok na začetku je zvest svojimi naravi neposreden, ne? Se pravi, da on je tak, kot je in izraža, kako bi rad živel, kaj je njemu blizu, ne? Kaj bi in kaj ne bi. In to se njemu zdi naravno in preprosto in to izraža. In če to ni v skladu s pričakovanji staršev, se začne ta boj, kjer potem otrok dostikrat izbira med tem, da bo sprejet in ljubljen in odobravan ali da bo ostal to, kar je, torej zvest sebi. In tudi tukrat, ne, otroci včasih se popolnoma odpovejo sebi, ampak to ni brez posledic, ne, včasih nihajo med uporom in med podrejanjem in raznimi drugimi sistemi boja za to, da bi bilo uslišano to, kar je v njih tako zelo živo, ne. Torej, otrok ima tako vlogo v družini, ki verjetno jo podcenjujemo, ne. Ker gledamo otroka kot tistega, ki navadno ga je treba vzgajati in urejati in odraslim je jasno. In vidimo, da to sploh ni res, ker je otrok v bistvu, bi lahko celo rekli, eno veliko prizorišče njegove družine. V otroku se odvija to veliko prizorišče družinske resnice, družinske drame včasih, ali pa tudi družinskega veselja, odvisno, kaj se dogaja v tistem trenutku. In če otroka gledamo na ta način, ga potem postavimo na drugo mesto, ne mu damo eno častno mesto v družini tistega, ki govori resnico. Vedno si želim, ko se takole pogovarjamo in skušamo razumeti tudi otroško dušo, da bi vendarle odrasli se naslonili na neka svoja leta izkušenj in prepoznali in sprevideli otrok, karkoli že počne, da vidijo, da to je vendarle en močan glas nekega upora, klica k spremembam, ampak nekateri odrasli ne zmorejo, niti ne vidijo. Kaj povzroča to zaslepljenost? Ja, kadar odrasli ni v stiku s sabo in s tem, kar resnično je in s tem, kar resnično rabi in se slepi, naredi v sebi tako, kako bi rekla, živi za neko steno, ne, skozi katero pride malo stvari, oziroma samo tisto, kar je dovoljeno, zato ker on drži po konci nek življenjski načrt, ki očitno mu daje varnost. Ne. Jaz sem tak, delam to in to ima smisel.
postaviti to pod vprašaj je zelo zahtevna zadeva. Ne? En otrok, ki buta v to stekleno steno, je lahko prepoznan kot nevaren in kot napačen in kot tisti, ki ruši družino. In dosti kot otroci pač so poimenovani kot rušilci svoje družine. Ne? In zato je vedno najboljši način, da se lotimo otrokove težave, ta, da se lotimo sebe. To pomeni, da se vprašamo, če se v svojem življenju mi ne znamo reševati, kaj nas muči, zakaj trpimo, kaj nas meče stira. To so ključna vprašanja. Ne? Se pravi, kaj v nas ni odraslo. Tudi skozi knjigo, ki sta jo z Josipo napisali Otroci ljubezni, družina kot gnezdo, Alenka se bo brala tako, da bomo lahko prepoznali v sebi prav to, kar ni odraslo. Ja, tukaj lep del knjige govori ravno o tej primerjavi, ne, kaj odraslo je, kaj odraslo ni, kdo otrok pravzaprav je in kaj je pravo spoštovanje do otroka. Ker tako, mislim, da se je začelo malo to dogajati v družbi, če malo sledim temu, kar vidim po časopisju, ne, da se zdi, da po eni strani se govori o tem, da so vsi otroci razvajeni in zahtevni in neobvladljivi, neki mali tirani in egoisti, ki so nas zrasli čez glavo in zdaj treba samo še jih postaviti na pravo mesto, jim zapreti usta, jim povedati, kaj morajo, ne, in omejiti praktično vso to objest. In se zdi, da je pač to odgovor na to, da dejansko otroci so nasilni, objestni, ker so. Ne, mi to vidimo pogosto v osnovnih šolah tudi, kakšno odnos imajo otroci do odraslih. Ne, pogosto je res nespoštljiv. Samo vprašanje je, kako vrnemo spoštovanje med naše odnose, ne kako otroku pripišemo, da je tisti, ki ga je treba popraviti, medtem ko mi smo v redu. Očitno to nespoštovanje je sad nekega odnosa do otroka, v katerem se je to razvilo. In tukaj si odrasli mora prevzeti svojo odgovornost in se vprašati, kako je deloval. Ne, kakšen je, kaj res sporoča, kaj res živi, da je nastala taka atmosfera. Taka pogosto prav vojna atmosfera. Ne? Otrok, ki je spoštovan in ki rase v občutku resničnega razumevanja in spoštovanja nikoli ni tak. In mi sami vidimo, da so otroci, ki se z nekaterimi ljudmi obnašajo na en način in na drugi na drugega. Kar pomeni, da dejansko ta stvar deluje v odnosu. Ne? In glavna težava odraslih danes je, da niso iskreni s seboj. To se mi zdi, da je naše veliko vprašanje. Odrasli težko prizna, da je ranljiv, da dela narobe, predvsem pa, da je z marsičem v svojem življenju nezadovoljen. Ne, mi v odnosih opažamo tako na naših seminarjih, da je veliko bolečine, veliko neizpolnjenosti, ne, veliko pomankanje ljubezni v družinah. Veliko moških, veliko žena ne dobijo tega, kar si tako zelo želijo in obenem ne znajo v drugih stikih, ne, recimo v skupnosti najti, kar bi jih nahranilo zato, da bi družina lahko vseeno ne živela v relativnem miru. In vse to nezadovoljstvo odraslih se seveda seli v otroške duše, ne more biti drugače. In torej knjiga res vabi odrasle, da bi pogledali vase, poiskali tiste boleče točke, na katerih pa potem lahko gradimo. Samo dokler ni posluha in neke srčne pripravljenosti, da si povemo, kaj je res, ne pridemo ven iz teh vozlov. Je zanimiva beseda, ne pridemo ven iz teh vozlov, ampak zdaj bi radi vse kakšnega razvozlali, gospa Alenka. Prazniki so pred vrati, kje začeti, kako začeti, veliko sva že povedali, res v preteklih vdajah je bogatstvo. Vendar le vedno znova je očitno treba nagovarjati, kako vse kakšnega razvozlam, kako morda odkrijem, kje je zavozlan moj v mojem življenju. Ja, recimo to so trenutki v življenju, ko je potrebno vozle razvozlati in so trenutki v življenju, ko je potrebno dati stvari v oklepaj. Meni se ne zdi primerno, da mi na predpraznični čas začenjamo odpirati teme. Ne? In začnemo odpirati kaj vse in vleči na dan vse, kar bi moralo biti za praznike rešeno in tako naprej. To je vir bolečin in zastoja in po moje to ni primerno. Zdaj je čas,
kako bi lahko res iskali samo, kar je dobro, kar nam je uspelo in kar ljubimo. Ker nekaj nam je gotovo uspelo. Tudi družine, ki so mogoče se razšle, lahko najdejo trenutek, da so spet skupaj, ne v kakšni lepi stvari. Tiste, ki so v težavah, lahko najdejo trenutke miru, zato da se imajo dobro. In lahko pač se odločimo, da se bomo res ukvarjali s temi stvarmi, mogoče začnemo, preložimo na naslednje leto, se odločimo za kaj globljega in rečemo, dobro, mogoče je prišel čas, da se lotim te stvari, iskreno si želim to izboljšati, dokler tako ni, poskrbim, da bo na, kako rekla, na potrpežljiv in ljubeč in miren način nekaj možno in se zadovolim s tem, kar trenutno zmorem, znam, sem zgradil. Ne? To se mi zdi, da je lahko realno, zato ker mi sami vemo, če imam eno težavo in rečem, dobro, s tem se bom resno ukvarjala čez en teden in si bom vzela čas, jaz potem tisti teden do takrat preživim v miru, ker vem, da tista stvar pride na vrsto. Tisto, kar pri nas vnaša najgloblji nemir, je to, da se nikoli ne odločim, da bi začela stvarmi. Ne, da vem, da jaz intimno vem, da to stvar odrivam in da je nočem odpreti in da se nikoli ne bom lotila. Tisto me pa res spravlja stira. Tisto spravlja dušo in telo v en tak globok življenjski nemir, ker pomeni, da jaz nisem pripravljena opraviti svoje naloge na tem svetu, ki je iti v eno kvalitetno ljubeče življenje, ne, če lahko rečemo tako. Zelo dobra misel, ker sem govorila z duhovnikom ob začetku adventa in prav to je dejal, ja, da je toliko enih odprtih poglavi, kaj vse je treba spremeniti, v to pripravo včasih vložimo toliko truda, pa se nič ne zgodi ali celo nasprotno. Morda zdaj res zbiramo dobro. Ja, nimamo samo naslednje leto, imamo celo življenje. Ne, in torej, ampak imamo lahko en načrt za izboljšanje odnosov, ki se mu bomo posvetili. Ta načrt ne pomeni, da mi povemo, kaj morajo drugi delati. Ne? Ampak jaz se vprašam zase, če bi jaz šla recimo en proces za to, da v svojo družino prinašam kaj lepega. Ne? Jaz osebno. To pomeni prevzeti odgovornost. Ja, in torej recimo, če bi šli na teme, ki jih lahko z neko radostjo, ne, in ljubeznijo odpremo. Naprimer, tema rojstva. Kaj pomeni rojstvo? To je praznik rojstva. Vse, kar se rodi, je neznano in je novo. Ne? In torej v naših odnosih vemo za vse tisto, kar nas teži, ampak ne vemo za vse tisto lepo, kar se lahko še rojeva. In torej bi lahko pogledali drug drugega z vidika tega, mogoče pa jaz še ne vem vsega o tej osebi, mogoče lahko kaj odkrijem. Kaj vse ta oseba lahko še skriva v sebi, kakšen potencial ima še ta odnos, ne, mogoče so še otočki sredi puščave, ki jih lahko odkrijem, ne, kakšne majhne oaze. In torej, ta, kot Božič je bil zmeri tudi praznik rojevanja luči, se pravi, kljub temi, ne, se rojeva svetloba in jo prižigamo mi iz srca, z ognišča, s svečo in tako naprej, ne, z lučkami. To pomeni, da iskanje lepega v drugem in odpiranje možnosti, da so lepe stvari v življenju, ki jih še ne opažam in ki se jih želim veseliti, to je odpiranje srca. Ne. V to odpiranje srca mi lahko gremo tudi, če nam je težko. Zapravi, da jaz lahko v predprazničnem času namerno in ciljno iščem, kaj je lepega, kaj je dobrega, kaj je preživelo med nami, kar je vredno. Ne? In smo prišli skupaj do tu. Mi navadno preveč gledamo, kaj vse ne gre, ker ne gre, vedno je kaj, kar ne bo šlo, ne? In kar nas boli. Ampak, če pogledamo konkretno, tudi, kadar smo nezadovoljni s partnerjem, ne, ki nam ne da, ne vem, naštejem 10 stvari, ki jih ne naredi, verjetno eno ali dve v življenju nam daje. Gotovo nam jih daje. In to so tiste, ki ga veselijo. Ne, ki jih z veseljem on da. Potem mi mogoče rečemo, da tisto ni vredno nič, ne, ali da nam nič ne pomeni in to je krivično. Ampak to je njegovo darilo za nas. On na nek način je darilo za nas. In torej vprašanje bi lahko bilo, v čem je drugi darilo za me? Kaj mi daje? In to kdorkoli seveda, ne? In potem tudi, kdaj sem jaz darilo za druge? In na kakšen način lahko to doživim in se zavem, da jaz sem lahko darilo za marsikoga
in lahko tudi ljudi povprašam in vidim, da je tako. To so vprašanja, recimo, ki jih je Josipa izoblikovala na naših delavnicah, jih postavljamo, ne? Biti darilo za drugega. In ta sposobnost, da mi gledamo na življenje, ne, kot na možnost obdarovanja in odkrivanja daril, je obogati naše življenje, zato ker nas odpre hvaležnosti, ker potem vidimo pač, da ni to ravno samoumevno, ne? Ker vsak trenutek, ko sem se s komu posvetila, mu nekaj dala in je ta oseba rekla hvala, jaz sem bila darilo za to osebo. Ne? In ko je ta oseba meni dala, je bilo tudi tako. In torej, ni treba, da odpiramo pakete samo na tisti dan, ne? Kot je rečeno, ampak lahko odpiramo ta darilca, ne? In se zavemo, kaj vse je v nas, kar smo dali, kar smo prejeli. In obstaja neko obilje, ki je že tu. Obstaja ta vidik, da jaz to sploh opazim. Kdaj je drugi darilo zame. To je treba pa negovati verjetno. Ni dovolj samo nek miselni preskok. Danes sem še takšna bolj v stvarih, ki niso še opravljene, v stvarih, kjer mi kaj manjka. Kako se zgodi ta prestop, preklop? Je zanimiva tudi misel enega od zdravnikov, ki je imel navado, da je razmišljal o mogočih zapletih, negativnih stvarih. Ampak to obremenjuje možgane, kot da bi se realno zgodilo. No in potem se je naučil nič več vnaprej sekiranja. To ljudje res pogosto počno, niti ne vemo, kdaj nam misli pobegnejo. Ja, ta sposobnost, ne, da rešujem stvar, ki se dogaja ta trenutek, je zelo pomembna in je ena od potez odraslosti, ki je povezana s otroško sposobnostjo. Se pravi, najlepše v otroku in najlepše v odraslem se srečata, kadar smo na tu in zdaj koncentrirani in delamo tisto stvar, ki je možna v tem trenutku. To beganje naprej seveda je velik problem. Ne, to sem hotela še reči, ne, prav tudi v zvezi s tem, kar je to predvidevanje in to videti, kaj je dobro in kaj ni. Opažanje tega, kar je dobro, zahteva res eno določeno sposobnost, ne? In kako se premaknemo v to. Temu lahko rečemo naša razpoložljivost za dobro. To se lahko vprašamo. Ne? Recimo, ko sem slabe volje, se lahko vprašam, dobro, zdaj trenutno se počutim tako. V meni razpoložljivost za dobro obstaja, se pravi, če pride nekdo mimo in mi nekaj ponudi, se mi nasmehne, mi nekaj da, jaz sem pripravljena to sprejeti, ali sem v tej jezi zaprla vrata in se kujam, ali pa, mislim, se mučim in hočem ostati. Ljudje ne prepoznavajo običajno, da, ko jih nekaj prizadene, ostajajo in odklanjajo tisto drugo plat. Ne? Torej, ta razpoložljivost za dobro je ena od stvari, ki če jih mi negujemo, nam pomaga iz zastoja. Torej, da se vedno vprašam, v tem trenutku jaz sem razpoložljiva za lepe stvari, ki se lahko zgodijo. In če opazim, da nisem, imam en odgovor. Ne? In vem, jaz v tem trenutku odklanjam lepe in dobre stvari, ker nimam tega in tega. In ko si to poveš na glas, dvakrat, trikrat, mogoče, razumeš, da nočeš tega. Ne, ker to bi pomenilo, da zato, ker jaz nimam tega, nočem niti 10 drugih stvari. Torej, ni prišel na obisk tisti, ki sem ga hotela, ali pa ni prišel za 3 ure, ampak si prišel samo za 15 minut in torej mene ne brigajo naslednji obiski, ker itak, evo to. Zagranjenost je v bistvu to, ne? In tega je veliko, zato ker v zvezi s prazniki je veliko pričakovanj. In to bi bilo dobro, da bi si ljudje prav napisali, kaj vse si pričakujo, da se bo zgodilo za te praznike. To je ena taka zdrava stvar. Ti napiši si kaj in si povej na glas, greš sam v gost in si poveš na glas. Jaz si pričakujem to in to in to. In potem poslušaj, kaj govoriš in ugotovi, kdo bi zdaj moral to narediti. Mislim, koliko ljudi ti upoklicuješ, ne, v to svojo... vse te svoje zahteve in kaj bi vsi morali, ne? In med drugim, oni si tudi mogoče želijo in imajo svoja pričakovanja. In če mi damo ena pričakovanja proti drugem, si ne bomo prišli blizu, ne? Drugo pa je, če sem jaz razpoložljiva, da vzamem, kar je. In da preprosto neke stvari, za katere pa jaz vem, da jaz jih pač lahko sebi dam in organiziram, da tisto pa, ker je samo od mene odvisno, si lahko podarim. Torej, če si želiš 2 krasni uri za praznike, v katerih ti narediš nekaj z lastnimi močmi, z nekom, ki mu je do tega, ne ker si ga prisilila, ker ima iste potrebe kot ti, greš in to imaš in si to podariš.
ne pa, da postane praznično vzdušje, v bistvu eno velikansko pričakovanje, kaj bi drugi morali, potem seveda razočaranje, ne? In potem drugi imajo spisek vseh stvari, ki jih morajo narediti za to, da je meni lepo. To ni obdarovanje. Joj, se mi zdi, da bi kar pogosto po posameznih trenutkih potrebovali ta kompas, ki bi nas usmeril nazaj, prišepetovalca, ki bi nas opozarjal ob trenutkih čez dan. Potem bi se počasi priučili kulture, tudi dobrega, kot smo pogosto govorili v preteklih oddajah o kulturi miru. To je pa kultura dobrega. Iščem tisto dobro, kar se pa da, kar je pa lahko, kar je pa zdaj tu možno. Ker vedno je kaj verjetno, ne? Kot ste rekli, tudi če sem pova nekaj nesreče in žalosti, vedno so zagotovo tudi drobci, kjer lahko začnem odpirati tudi dobro. Ja, To so nas vedno, kako bi rekla, tudi v takih knjigah, kjer se je govorilo o pozitivnem odnosu do življenja, ne so nas usmerili, ne iščemo dobro. Mene osebno to ni uspevalo navadno, nekaj sem bila, ko mi je bilo težko, da bi iskala dobro. Meni je potem pomagalo, to sem to tudi prej rekla, da sem ugotovila, da nisem razpoložljiva za dobro. Da se oklepam ostajanja v tem, da mi je hudo. In torej tisto, kar nam pomaga, je prav, da ozavestim svojo trdosrčnost v tistem trenutku, ker ko trpiš, se ne zaveš svoje trdosrčnosti. Ti je hudo in obračaš na svet željo in potrebo, seveda utemeljeno, ne, da bi ti kdo videl, prisluhnil in tako naprej. Pogosto tega človeka ni v tvoji neposrebni bližini ali ne takoj. Ne. In tukaj potem naj bi deloval tisti notranji impuls, ki pa seveda ga obudimo s tem, ki v otroku recimo že deluje, ne? Ampak ga tudi odrasli lahko obudi, če se zaveda, kako je to pomembno in če to navado upelje, ne? Da se vpraša, res želim nadaljevati v tem vzdušju, je to tisto, kar si želim zase, to pomeni biti odrasli. Odrasli je tisti, ki poskrbi za svoje razpoloženje in ne tako, da se poriva v nekaj, kar ne more, torej ne da se sili biti dobre volje. Ampak ki si najprej da razumevanje in sočutje. Torej, te vidim, da si žalostna. Te vidim, da si naveličena. Te vidim, da ti ni do tega in do tega in do tega. Torej, zdaj ti dam čas, da sedeš, da se začutiš in da premisliš, kaj bi. Mogoče ne moreš dosti v tem trenutku, ampak nekaj malega mogoče zase lahko narediš. In se ti posvetim. To dela odrasli s seboj, kadar je odrasel. Ne? Če je otrok in ne odrasel, bo delal tisto, kar delamo večinoma, ne? Se zabubimo in hodimo okrog, kot da se ne bi zavedali, kakšni smo. In tukaj je zanimivo, ne, če bi se človek opazoval, meni včasih pomagalo, da sem se zavedla, recimo, kako gledam. Kadar smo mi slabe volje, se dostikrat ne zavemo, kako zelo smo slabe volje. Ne? Ampak recimo lahko opaziš, da vidiš manj svetlobe, potem pogledaš telo in vidiš, kako se premikaš, čutiš utrujenost telesu. Ne? Potem opaziš, kako delaš s predmeti. Kadar si zelo slabe volje, drugače prijemaš stvari, ti padajo z rok, se zaletavaš, ti grejo na živce. Ne? Zelo nazoren pogled, da kako, v kakšnem stanju sem je, da pogledam nekaj, kar mi je bilo včeraj lepo, kar sem naredila in zdaj se mi zdi brez vrednosti. To je impulz uničevanja in brisanja tega, kar je bilo lepega narejeno. Ne? Kadar opazim te znake pri sebi, vem, da sem na poti rušenja sebe, ne? V takem stanju. In ko to prepoznam in se zavem zares, da sem v tem in da torej to delam in sem na poti, da nadaljujem, se tukaj mogoče res streznim in se vprašam, če želim iti naprej po tej poti. Zdaj lahko si tudi rečem, ja, zdaj bom razsajala in za eno uro naj vsi zginejo in bom dala stvari v zrak, recimo. Ampak gre za ta trenutek resnice, o katerem sva govorili prej, ne? Ko se zaveš zares, kako ti je zares, je to prvi korak rešitvi. Ampak mora biti tisto, kar je res. In to prepoznati ni lahko, ker bežimo od tega. Mi imamo v glavi tisto, kar bi radi naredili in kaj bi radi bili, ne? In kar kadarkoli se v nas rojevajo stanja, ki so taka, ne, kjer mi zavračamo dobro in ker se prebudi prav ta negativen odnos do življenja, ki ruši stvari, ki je grd, ne, v smislu grd, ne grd zato, da rečem, da ga zavrnemo, ne, ampak ki grde stvari poudarja, razpihuje, ne, prav neguje. Evo, in to je tisto, ker ko to pri sebi prepoznamo, smo že na poti, da se bo to nehalo ali vsaj omililo. Praznik bo zagotovo tudi to, če bomo vstopili v tem adventnem času, v tem obdobju priprave, tudi vse te svoje
mejne trenutke. Torej, če se bom ujel v takšnih trenutkih in se morda zaustavil ali pa se vsaj zavedal teh trenutkov, bo to en velik premik bližje prazničnosti življenja. Enkrat sem pisala neke misli, ki sem jih potem podarila ljudem in ena od teh misli je bila, mir je roža, ki se rodi, ko si priznam, da ne zmorem. In to zelo verjetno se nam večkrat zgodi, ne? Zlasti, če so ta velika pričakovanja v zvezi s prazniki. Mogoče jaz ne zmorem nakupovati na način, kot si drugi pričakujejo, ne? Mogoče ne zmorem skuhati, mogoče ne zmorem okrasiti, mogoče, kdo ve, mogoče pa ne zmorem in bi to povedala. Mogoče pa ne zmorem letos vas imeti vse na kosilu, mogoče zmorem samo, da pridete po eden ali pa pridem jaz na obisk. Mogoče celo v skrajnem primeru, ne vem, grem kam in me ni, zato ker trenutno mi je tako in si pač to vzamem, ne? In zaupam, da si boste pomagali brez mene, mogoče vam drugače. Mislim, tukaj gre za to, da res se soočimo in to ni dovoljeno v naši odrasli družbi, da ti rečeš, da ne zmoreš. Ne? Mi samo pogledamo, kaj vse ljudje okrog govorijo. V vsakem intervjuju vsak razlaga, kaj zmore, kaj je premagal, katera je njegova življenjska zmaga, kaj vse on zna, kaj vse je premagal. Ne? Kaj ni tega, ni vedno to. In meni pa je blizu to, ne? Da mi ljudje povejo, kaj česa niso zmogli. Kaj jim ne uspe in kako kljub temu živijo in so se sposobni nasmehniti in veseliti in da živijo v tej svoji nemoči in rečejo, tega ne znam, tega ne zmorem, to mi ni uspelo, to sem hotela narediti in vidim, da se ne izteče. In to nam prinese mir. To prinese tisto odrešitev, prav fizično občutimo, ko nekaj gre iz nas, ampak zanimivo radosti pa to ne oduzame. Ne, zato ker recimo, da jaz rečem, s to hčerko mi ni uspelo vzpostaviti globokega odnosa, ki sem ga vedno sanjala. Sem naredila to in drugo in tretje. Zdaj živiva v miru, ampak na nedoločeni razdali, ker sva si preveč drugačni. Kaj hudega v tem? To je, da jaz sem pač delala za mir, ne, za razumevanje. Mi je uspelo, da ni nobene vojne, nobene bolečine med nama, nobenega očitanja, ne? In da tista bližina, ki pač, recimo, sem jo želela s to osebo, ki je iz moje družine, recimo, da srečam neno drugo mlado dekle, ki pa točno to želi od mene, ker sem jaz želela dati svoji hčerki ali svojemu sinu, ne? In tam dam in življenje mi ponudi drugo možnost. Zakaj? Ker sem se nehala stisnenimi zobmi grizt za nekaj, kar pač meni v življenju ni bilo mogočeno iz nekih razlogov, ki jih ne poznam. Hvala, gospa Alenka Rebula, da ste načeli tudi to, ker prazniki, ki so pred nami, so družinski prazniki in koliko je očitkov, če ni razumevanja. In imaš res en občutek, da je s teboj nekaj narobe, ker z nekom pa ne steče tako, kot idealistično gledamo, kako se vsi razumejo, se smejijo. Pa ne samo to, predvsem verjetno boli, kako se zanimajo drug za drugega, kako znajo pristopiti v svet drug drugega, kako se čutijo. Vse to iščemo verjetno, da nekdo iskreno pokaže zanimanje, kako si za moje življenje me spremljajo, me sprašuje, to je verjetno tista prava pozornost in prava družinska ljubezen. Veliko je skrhanih odnosov, pa niti ne moreš reči po krivdi koga, preprosto smo si različni, ampak skupaj v družini. Olajšano, ko tako rečete, ni treba, da to karkoli pomeni ali da nam to okvari življenje, pokvari praznike. Kako sprejeti takšne odnose, da pač to je, smo različni? Ja, jaz mislim, da spoštovanje lastne družine kot je bi bilo dobro izhodišče. Torej, trenutno smo taki in zmoremo to. In v pogledu to, kaj resnično zmoremo in pomirjenost s tem, da tako je, je tista, ki nas lahko poveže, da ko smo skupaj, se ne napadamo zaradi tega, kar ni. Ker v bistvu mi se napadamo med seboj zaradi tega, kar ni. Ne zaradi tega, kar je. In torej, če nehamo drug drugemu očitati, da je tak in da ne daje tega in da ne daje onega in vidimo, da daje nekaj drugega, odpade ta razlog za ta grozen naboj, zlasti, če vidimo, da mogoče tisto, kar družini ni, se dobi drugje. Torej, če mene mama ne zna objeti in potolažiti in ne vem kaj, bom vzela od nje to,
da mogoče ona edino to zna narediti, da speče potico ali pa da nas povabi ali pa ne ve, mogoče da nam nekaj kupi in to je vse, kar ona lahko da in hvala, da je, da jo imamo, da živi in da je dala to, kar je dala. In če jaz rečem, to je med nami in to nekaj je vredno, neham očitati in razmišljati, kaj ni bilo, ker neham gledati na njo kot na tisto, ki ni to in to in to. In to obrneš potem tudi na otroka, ne? Če imamo otroka, ki je pač take vrste, da namesto, da bi bil 4 ure z nami in tam sedel in se pogovarjal, pride, zbeži, gleda v mobitel in ga ni, ne? Namesto, da zahtevam, da je drugačen, tiste 3 minute, ki govori z mano, ga gledam v oči, sem hvaležna, da je in potem ga pozdravim. In to je, naša družina funkcionira tako. Zakaj moramo stalno dajati družine pod lečo enega izpita, kako je vse narobe in tako naprej, ne? Tisto, kar sva govorili prej, da marsičesa ni in da nas boli, ne? Evo, to lahko vedno obravnavam, recimo jaz zase grem in rešujem to stvar in ugotovim, kako sprejeti to, kar je. In to je pravi korak, da jaz ugotovim, da vsaka družina ima eno vrednost. Mislim, družina kot taka ima vrednost, ne glede na to, kaj nam je uspelo. Nekaj je ta družina spravila skupaj, ne? Eno sožitje, to, da so se rodile nova življenja, to, da so še živi in se kdaj vidijo. Je zelo težko med ljudmi zasejati to zavest, ne? Kako je vsaka še tako nepopolna družina ena dragocenost na tem svetu in da je nekaj dala in prinesla. Prej mi je prišla ena primerjava recimo o svetu, ne? In sem si predstavljala, da bi lahko rekli tako, recimo, da svet ima ogromno držav, ne? Vsaka najmanjša državica, tudi taka, kjer nobena cesta ni v redu, ne? In živijo, kot živijo, in nobenega reda. In tako rečeš, ma glej, ti smo zelo različni, ne? Svet je pisan. Tisto, kar je važno, da nismo v vojni. In ko bi imeli ta svet, kjer nihče ni v vojni z drugim, kakršen koli že je, mi vemo, da bi se imeli zelo lepo. Bi bilo prostora za vse. In isto velja za družine, ne? Je prostora za vse družine, kakršne koli, ni treba, da jih popravljamo. Če potem kdo v družini želi narediti kaj več, je dobro došlo, da to naredi, ne? Ampak da nehamo stalno pod reflektor postavljati in popravljati in pridigati, kaj vse je narobe. Prvi korak je ta, da ovrednotimo družine, kot so, kot jim je uspelo priti do tu, ne? Včasih se mi zdi, da bi tudi tako lahko rekla, ne, recimo, da imamo en velik hrib in ljudje lazijo gor na ta hrib, ne, da na vrhu je ta cilj družina, ne. Kakšni pridejo na pol poti, kakšni se tam zgubijo ne vem kje, kakšni pridejo pozno, kakšni drugi dan, vsak po svoje, ne, leze. Ampak nekaj smo ustvarili skupaj, ne, to je lepo, je dragoceno, da družine so, da obstaja vse to, da bi bilo treba praznovati to stvar, ne. Ker tisto malo, kar je, včasih samo, kar je ostalo. Praznujmo tisto, kar je ostalo. Ja, jaz bi kar poslušala, ker se mi zdi, da to je pa res povsem drugačen pogled. Ob praznikih večinoma poudarjamo, prišli bomo skupaj, vsi bomo dobre volje, pripravljeni se bomo odpreti, sodelovati, se družiti drug z drugim, vsi bomo na lestvici, ne, tam pri desetke nekje, potrudili se bomo za to res praznično in idilično vzdušje, praznujmo tisto, kar je tisti trenutek, ampak je tako težko, ker nas zamori ta svet, ker nas zamori tudi družba s temi pričakovanji, s temi neverjetnimi preverjanji, s tekmovanji. Ne vem, zakaj smo v to usmerjeni. Ja, če malo gledam, ne vsi so zmeri nagrajeni, zakaj, je res? Si nagrajen za športne dosežke, potem si nagrajen za knjižna dela, potem si nagrajen za ne vem kaj, potem si nagrajen za to, ker si dober. Zmeri moraš doseči nekaj izjemnega, kar vsi rečejo, da je nekaj posebnega. Ne? Nagrajen za to, da si sploh preživel, ne? Da si se prebil in da nimaš kaj veličastnega pokazati, ampak si še tu in si naredil toliko majhnih stvari, te nagrade pa ne dobiš. Ne? Jaz včasih razmišljam o tem, kako kakšna mama, ne vem, ima, ne vem, 40-50 let, gleda, kaj je naredila in vidi, da mogoče otroci niso tako uspešni, kot bi rada, ali pa to, ne? Ampak ona je od prvega dne, jo vprašam, koliko tisoč zajtrkov si naredila,
koliko 100 000 majčk si oprala, koliko stopnic si naredila za to, koliko krat si šla v šolo po nje, koliko krat si jim pomagala, vse to si naredila. In to so tisoči dejanj, ki so spravili po konci na življenje. In zdaj mogoče drugi tega ne vidijo, ampak je dobro, da ti veš, da si to naredila. In isto bi lahko rekel enoče. Ne? In torej, gledati na svoje življenje in si reči, nič nisem dosegla. Ne? Ni tako, kot bi moralo biti, ena velikanska nehvaležnost do sebe. Je rušenje enega vseživljenjskega napora, ne? Ker ti daš vse od sebe, kar zmoreš, kar znaš, kar razumeš. Jaz sem tudi toliko stvari naredila narobe. Ampak daleč od tega, da zdaj rečem, da je vse to bilo brez vrednosti, ne? Je bilo omejeno, kot ko si v prvem razredu znaš pisati nekaj, ampak ne moreš vedeti drugih stvari, ne? Kot ko si na univerzi. In vsako leto ima svoje sadove, vsako obdobje. In torej, navajanje ljudi, da bi res cenili to, kar so naredili v svojem življenju in praznovali svoje življenje, ne? Namesto, da pričakujejo in ocenjujejo, res, če bi to ocenjevanje odpravili, bi naredili nekaj zelo velikega za mir med ljudmi. Ne bi bilo potem slabše. Nekateri mislijo, da moramo dati velike ideale, ne? In visoke cilje, zato ker če ne bodo, bomo ljudje ostali pri tleh. Sploh ni tako. Zato, ker ljudje smo ranljiva bitja, dosežemo nekaj, ne pa veliko v svojem življenju. Vsak namreč štarta verjetno od velikih minusov. In preden se sploh prebije do tega, da kaj razume, kdo je in kaj bi rad, minejo leta. Ne? Torej, nekaj narediš in potem imaš nekoga, ki tukaj ti soli pamet, kaj vse bi lahko bilo in kaj bi moralo biti. Ne? To ni ena realna predstava o človeku, kar mi slišimo naokrog. Na spletni strani Dežele Vera Vase gospa Alenka je pod naslovom Brisati dosežke, prav to, če pozamem, ker sva res krasno s to mislijo pripeljali pogovor tudi k sklepu. Morda ne opažamo, kako malo cenimo, kar smo zgradili, ko je kaj doseženo, je takoj pozabljeno. Hočemo naprej, hočemo več in tudi pogovori naši so običajno takšni. A to si dosegel lepo, kaj pa zdaj? Ja, vedno so ti vprašaji. Nič ne zaleže. Rušilnost je vedno na delu, ste zapisali. Ja, to je res zanimivo, ne? Ker tukaj manjka prav tisti ključni del, se pravi, ko pridem do konec nečesa, nastopi praznovanje, naj bi, ne? In zdaj, kaj pomeni praznovanje? Recimo, ne vem, otrok doštudira, ne, in naredimo, recimo, smo veseli, ker je končal in tako naprej, ne? Praznovanje bi pomenilo, da mi zajamemo to lepo stvar, ki se je zgodila in ne razmišljamo, koliko nas je stalo do tega prit. In si vzamemo čas, tudi recimo, ko končaš en študij, ne? Ali pa recimo, tudi ko končaš po enem praznovanju ali kosilu, kjer si delal par ur, ne? Kaj te je, koliko te je stalo, kaj si vložila, ne? Koliko izkušenj, koliko znanja, koliko... In tukaj rabiš priznanje. Torej, potem, ko je nekaj doseženo, ti rabiš priznanje, da je bilo doseženo, uvid v to, kaj si vložil, ovrednotenje tega in ena jasnost, kaj zdaj iz tega lahko potegneš kot nauk. Torej, kaj sem se naučila jaz iz te izkušnje, ki me je zdaj privedla do sem, ne? In tukaj je spet tisto vprašanje, če si vzamemo čas za vse to, si vzamem jaz en dan, dva, tri, da premislim to stvar, v kateri mi je bilo lepo in smislim, da si jo dosegla, ali bežim takoj v nekaj novega, ne? In to pomankanje praznovanja je prav ena kronična bolečina mnogih ljudi, ne? Ki kar naprej nekaj dosegajo, ne vem, končajo hišo, ampak ni še opremljena. Potem sicer, ko je komaj opremljena, bi morala biti že posodobljena, je tako, ne? Potem jaz sicer to smo naredili, ampak onega drugega, potem je pa vrt. Vrt je pa obupno, ne? So tam še opeke. In potem, ko smo končali popravljati vrt, je seveda, ampak pa nismo tega. In torej, kdaj pride trenutek, da se veselim tega, kar je bilo ustvarjeno? In torej to preprosto veselje, ne? Ki izhaja iz tega, da gledam, kar je narejeno, ne? Da postavim tja in gledam in praznujem. In več ljudem povem, kako mi je lepo, da je bilo tako, ne, ker to je pri otroku, ne, kadar mu je nekaj lepega uspe, skuša to povedati in prikazati, ne. Tako da bi rekla, da je ena od stvari, ki jih lahko delamo za praznike, je, da vzamemo en album svojih starih slik, ne, in pogledamo, kaj vse smo mi
v svoji preteklosti morali vložiti, prestati in premagati, zato da smo sploh tu, kjer smo. In kaj je bilo v tistih letih doseženo, kaj je bilo lepo, kaj je bilo vredno tega, da omenim, katere sposobnosti smo razvili, ne? Lahko gledamo tudi tako albume, ker tisto sem jaz. Namesto, da gledamo samo naprej, recimo, da bomo načrtovali januarja. Lahko bi praznovali decembra, ne? Gospa Alenka, še kakšno lepo misel za advent, tudi za prazničnost in potem za leto, ki je pred nami. S kakšno naravnanostjo in dobrohotnostjo naj bi vstopili v svoje življenje v letu 2024? Kaj si želite zase, za družbo, za poslušalce, posebej tiste, ki zvesto spremljajo ali morda celo vstopijo potem res v deželo Vere vase in so z vami in z Josipo tudi pri seminarjih? Vsem tem, kakšen nagovor jim podati. Seveda, kot darilo pa naj poiščejo tudi knjigo Otroci ljubezni, Družina kot gnezdo, bova ob kakšni misli iz te knjige seveda gradili tudi oddaje naslednje leto. Kaj si podariti, kako si biti darilo? Ja, mogoče je najbolj pomembna naš korak, vsaj tako kot doživljam trenutno, da se globoko posvetimo vprašanju, koliko je dragoceno moje življenje. Kaj lahko naredim za to svoje dragoceno življenje? Zato, ker ko smo se mi rodili, je bil to dogodek. Ne? Na svet je prišel človek z neko svojo naravnanostjo, s pravico potem, da se razvije, z željo porasti. In potem v raznih pogojih smo zrasli. Očitno nam je pomagalo veliko ljudi, da smo preživeli, to tega se lahko zavedamo, ne? In zdaj smo tu in ker pač zdaj smo odrasli in razpolagamo s seboj vsaj do neke mere, se nam postavlja to veliko vprašanje, ne? Kako narediti naše življenje še bolj dragoceno, kako poskrbeti, kako negovati to bitje, ki sem jaz, zato da bo darilo za svet. In tudi zase, zato ker in drugo vprašanje je, kako smo lahko bolj resnični. Zato ker mi ne moremo biti res dobri ljudje, če nismo resnični, če se gremo nekaj, kar nismo, če se trudimo biti boljši, kot smo, dati več, kot zmoremo, biti bolj prisotni, kot znamo, ne? Več povedati, več narediti in več dati. Samo v trenutku, ko smo v resnici, smo lahko res iskreno dobri, ker smo čisti. In torej ta vabilo je lahko to, ne, da praznujmo sebe kot rojenega človeka, ne, ki ima pravico na tem svetu, da uresničuje to svojo veliko nalogo, ki je služiti enemu dragocenemu življenju in svoji resnici. In priznajmo to tudi drugim. Tudi drugi so bili rojeni zato, da se uresničijo taki, kot so, drugačni od nas, globoko drugačni, ne. In v tem, ko smo mi resnični, ko so drugi resnični, potem se lahko srečamo. V resnici ljubezen je velika beseda, ampak izvira iz tega, da se srečamo v tem, da smo sebi dragoceni in tudi drugim in da vemo, da mi imamo pravico in dolžnost skrbeti za to veličino, ki je skrita v nas, za to dragocenost, ki je naše življenje. Jo, je zanimivo, gospa Alenka, tudi sama si večkrat rečem, pa že v mladosti, Bog mi je dal nek um, da mislim, da razmišljam, torej razmišljaj, Nataša. Misli, presojaj, upažaj, odgovarjaj si. Hvala lepa, gospa Alenka Rebula, za to, da ste z nami, da razmišljate z nami, za vsa ta srečanja, nam ste nad vse dragoceni. In naj bo tudi za vas leto, v katerega vstopamo, dragoceno. Lepe sadove v praznikih pa naj prinese tudi to sklepno dejanje tega, ki se poslavlja. Res lepe praznike in hvala, ker jih olepšate tudi nam, jih usmišljate. Ja, hvala tudi vsem poslušalcem in jaz mislim, da na nek skrivnosten način podpiramo drug drugega. Se opogumljamo v stvareh, ki jih ni lahko nes skozi življenje in obenem iščemo tisto veselje, ki pride iz preprostih stvari, ne, kot to, da si lahko rečemo, glej, govorimo skupaj zdaj stvari, ne, iščemo in obstaja en radio, obstaja en način, ne, da smo si preprosto blizu in da si nekaj damo. Hvala. Hvala. Za življenje.